Lep pozdrav, jaz ostajam doma, upam, da tudi vi. Danes si bomo pogledali naprednejše vaje za tehniko forehanda, se pravi za igralce, ki tenis že malo obvladate in bi radi svojo tehniko izpilili. Pa bomo šli kar po vrsti, katere stvari so najpomembnejše da se, za dober forehand. Se pravi, to, kar smo že zadnjič rekli, da nam leva roka dobro pripravi najprej lopar, sledi zasuk. Danes se bomo dosti osredotočili tudi na rotiranje zgornjega dela telesa. Vidite, moja leva roka oziroma moja slabša roka gre čez. Tako pokažem levo ramo nasprotniku, naredim zasuk, teža gre na desno nogo, lopar dvignem in to je v bistvu priprava za udarce. Hop, ena lahko rečemo temu, potem gremo z dva, gremo pod žogo, gre lopar pod žogo in tri, je v točki zadetka, ki mora biti zelo spredaj. Ja? Potem pa potisnemo žogo čim bolj za njo in ker ne moremo več, gre lopar čez, dvignemo peto in se odsučemo. Ja? Se pravi, zasuk, dva dol, naprej, odsučemo in pokažemo značko nasprotnika. Se pravi, takrat je udarec zaključen. Ja? Če želimo sedaj to, če to že obvladamo v počasni hitrosti, lahko gremo sedaj na naslednjo vajo in to je zboljšanje hitrosti loparja. Ja, se pravi, naredimo zdaj to zasuk in s hitrim loparjem, tako da slišite zvok loparja, ki gre skozi zrak. Ja, hop. In čvrst končni položaj. Ja, hop. Komolc čez in čvrst položaj. Pozujte noge, naložim na desno, priprava leva roka je čez, odsučem in dvignem peto. Hop, ena, dva. Lotimo se še bekenda. Danes bom govoril samo o dvoročnem bekendu, enoročnemu se bom enkrat posvetil v celoti. In sicer zelo pomembno je, da veste, da pri dvoročnem bekendu, da je slabša roka, nedominantna roka tista, ki igra ki je zadolžena za večino bekenda. Rečemo, da 60-70% udarce je treba odigrati z slabšo roko. Druga roka pa je zato zraven, da pomaga pri smeri, da lahko učvrstiš, da učvrsti lopar in pa da imamo malo več moči. Se pravi, če naredimo podobno kot na drugi strani, je tudi tukaj poskok, zasuk, lopar dvignemo malo više, desna rama gre zopet čez, teža gre na levo nogo, ja, gremo dol, od njo, dober kontakt pred sabo, potiskamo z levo roko in zaključimo gor visoko, tako da značka kaže proti nasprotniku. Se pravi, hop, zasuk, teža je tukaj, malo mogoče dvigne na druga noga, gremo pod njo, spredaj, potiskamo in naprej. In če gremo zdaj na napredno vajo, lahko najprej delamo samo z levo roko. Hop, desno imamo zraven, pospešujemo in poslušamo naš lopar. Ja? In potem naredimo recimo enega za samo z levo, enega z obema. Ja, pomembno, da naredite zasuk, pospešujete in zaključite na drugi strani. Hop. Seveda lahko delate to tudi v bočnem položaju, se pravi v smeri naprej, da vam je lažje. Ampak, če pa delate zraven zasukom, da vadite zasuk, je pa boljše, da delate v tem položaju. To je vse za danes. Hvala, ker ste bili z mano. Ostanite aktivni, povabite zraven še druge in se vidimo jutri v naslednjem videu. Lep pozdrav!